Se spomniš, ko si mi ga dala. Thank you.
și ce văr din stradă zrag, nestinși n-o sera, sfita mag, meți de bălțiți, vetucii trau, se ziplez vintr-o-n corbi spau. Thank you.
si življenje drugače zasukalo. Veš, takrat sem se rada zabavala, plesala. Oh. Jaz se te spominjam. Veš, pa kako lepa punca si bila. A veš kaj, legnal se ne bi zatrpal tebe. Ja, si se sedružila tudi z umetniki in svobodomiselnimi študenti. O, ki so prijena. Študentska leta, divja, ampak lepa. Naušparjela enkrat sem dobil celo prvo nagrado. O, dejno, kako pa? Ja, to je nekaj tvojma. A dejno, povejno. Tebi sem jo posvetil. O, tisto pesem. O, ja, ja. Pa zmagal je zno. Ja, ravno
tista pesem je bila nagrajena. Prvo mesto sem dobil. Vesela sem zate, ampak da ti je uspelo. Odlično, odlično. Princesa moja očarljiva, iskra se v duši skriva. Včeraj sem vas občudoval, na vrtu vas opazoval. Mesec snel bi z neba in z njim okronal vaše lase, a vam moram podariti le pesem tole in znovu srce. Vrtnice dehtele so in zrak je bil bolj blag kot puh. In vi ste lepši od vrtnic, princesa, lepota vaša ni odmuh. Mesec snel bi z neba in z njim okrona vaše lase, a vam moram podariti le pesem tole in znovu srce. Skozi majsko noč veter brez opaja, raznežen von ob vejah šumi, a vi ste lepši od lepote maja in moje srce od ljubezni dehti. Mesec snel bi z neba in z njim okrono vaše lase, a vam moram podariti le pesem tvoje in z njo srce. Bolj malo pišem. Sicer pa, kakor se jaz spomnim, so se najele poti kljub temu enkrat srečale. A ne, nič se ne spomnim, resnično se ne spomnim. Ja, ti povem. Thank you.
veš, Cvetka, karakterno sem bolj miren. Pa sem se držal bolj doma. Mal sem se družil z drugimi ljudmi. Pa tokrat so se najne poti le srečale. A to sem bila jaz. Ja. Nič se nič ne spomnim. Lahko, da sem bila, ker tisti časi so mi zame dokaj pisali. Ampak povedati pa ti moram, da če tisti čas ne bi imela kulture in umetnosti, bi se zame življenje drugače zasukalo. Tako pa sem preko umetnosti, plesa in gledališča spoznala ljudi, ki so mi pokazali, da se lahko na drug način preko umetnosti izrazim, ne da bi zadrževala stvari v sebi. In verjemi, lepo sem se izrazila na posebno svoj način. Ja, veš, ti si imela popolnoma druga zanimanja. Ha. Kot jaz. Ja. Ti pa povem, podobno sem se počutil jaz. Prišel sem do spoznanja, veš, da ni potreba, da se zadržujem doma. Hotel sem jet med ljudi, ponovno med ljudi. No, vključil sem se v razna društva. Ja, prav skupine. Ja, no povej. Ja, vključil sem se v pevsko društvo. Daj poješ to? Ja, tudi pojem, ja, med drugim tudi pojem, ja. Ja. Potem recitatorsko skupino. Oh. Ja, no, da razbalim, to sem ti že povedal. A ne? Ja, potem... Še kaj bi se našlo, no? Veš, v glavno je bilo tako, kakor s teboj. Kultura mi veliko pomeni. Res, kultura nas je tako rekoč. Zdaj, sem na, v najlepših letih, veliko, ne. Nas rešuje. Nas rešuje, povezuje. To je toliko prijetno, da smo doživeli s temi ljudmi. A ne, veš, pa še ni konec. Ampak, Marjan, nekaj bi te pa vsem rada vprašala. Zakaj pa nošeš ta robček vidno se bolj? Te zanima, ne? No, se vidim. Ja, ja, se bolj jamam. Ja, ja. Veš, stvari, ki so mi dragocene, je hvita nositi s seboj. Ja, sicer pa. Veš kaj? Sedaj se obarba vdovela. Bi te kdaj povabil na kako kavo? Marjan! Sem pa mislila, da priložnost zamujena ne vrne se nobeno. Ja, veš kaj? Kaj ne vidiš, da naju neka nevidna nit druži za vse življenje? Tečejo, tečejo nitke, nitke življenja in nitke blaga. Tečejo, tečejo nitke, nitke veselja in nitke gorja. Nitke življenja i nitke blaga,
Ja.